Evo. Današnji dogodek je bil organiziran oziroma je organiziran s pomočjo Hane, ki je vodja vtis interesne skupine Pravniki, Polone, ki je sovodja vtis interesne skupine Trajnostni razvoj in mene, Timoteja, tudi sovodja vtis interesne skupine Trajnostni razvoj. Današnji naslov je Pravniki in trajnostni razvoj. Hana bo pa potem na koncu še mojega uvoda povedala malo več o naših današnjih govorcih. Društvo vtis podpirajo različni partnerji, ki jih tukaj vidite na sliki. Namen našega društva je v bistvu, da povezuje in zastopa interese slovenskih državljanov, ki so v okviru visokošolskega študija izobražujejo ali so se izobraževali oziroma upravljali ali so upravljali raziskovalno dejavnost na izobraževalno-raziskovalnih ustanovah v tujini. V bistvu namen tega društva je tudi, da zmanjšujemo razdaljo med tujino in Slovenijo, povezujemo ambasadorje globalnega znanja v Sloveniji in tujini, spodbujamo in omogočamo sodelovanje med Slovenijo in tujino na področju znanosti in gospodarstva in opozarjamo na glavne odločevalce na problematike in zakonske ovire pri kroženju znanja. Kot vidite, ta graf v bistvu prikazuje rast števila članov v zadnjih 10 letih. Trenutno imamo skoraj 2600 članov, interesna skupina Pravniki jih ima trenutno 206, interesna skupina Trajnostni razvoj pa 142. Društvo vtis je tudi največja baza izkušenih oziroma razvijajočih se talentov v tujini. Kot vidite, 56% članov dela na področju gospodarstva in podjetništva, temu sledijo raziskovalci, profesorji, študenti, 14%, 13% delujoči v javnem sektorju in še več. Člani so razpršeni po vsem svetu in so povezani v 16 lokalnih odborih in društvo vtis ima tudi 20 interesnih skupin. Dogodkov v bistvu ustvarjamo vsako leto več. Leta 2023 je bilo preko 100 dogodkov, torej 40% rast v primerjavi z letom 2022 in upamo, da jih bomo letos imeli še več. Naše društvo v bistvu ustvarjajo prostovoljci, imamo 114 aktivnih mentorjev, 21 zakonodajnih skupin, 7 članov, 18 interesnih skupin in v bistvu 80 prostovoljcev v lokalnih odborih. Skupaj imamo 260 aktivnih prostovoljcev, ki so razpršeni, tako kot sem že rekel, v interesnih skupinih lokalnih odborov. Imamo tudi 2 delovni skupini, 2 projekta in nato še pisci članov in vtis mentorstva. Kar v bistvu društvo vtis nudi, so informacije in inspiracija pri odločanju za izkušnjo v tujini, podpora in mentorstvo pri študiju in delu v tujini oziroma vrnitvi v Slovenijo, povezovanje lokalnih in globalnih interesnih skupin in povezovanje s priložnostmi v Sloveniji. V bistvu najbolj pomembno pa možnost pridobivanja novih povezav in kontaktov. Če želite postati član društva vtis, se lahko v bistvu članite preko prijavnice, lahko postanete tudi aktivni prostovolec, torej v lokalnih odborih kot mentor, pisanje člankov interesnih skupin in tako naprej. Vključujete se lahko v Slack debate, naprimer iz tega potem nastajajo takšni dogodki, kot je današnji, in lahko tudi delite vtis pošte po socialnih omrežjih, da v bistvu razširite ozaveščenost splošne javnosti o pomenu kroženja znanja ter širjenju naše mreže. Ustvarjamo pa seveda tudi nove povezave s Slovenijo preko naših partnerjev oziroma osebnih poznanstev. Kot sem že prej omenil, v bistvu prostovoljci lahko doprinesejo lokalnim skupnostim ali strokovni globalni skupnosti, kot so vodja interesne skupine, kot smo mi trije, jaz, Hana, Polona, član delovne skupine, mentorji, pisci vsebin in pa vodja ali člani lokalnega odbora.
Seveda prosim, da nas sledite na socialnih omrežjih, če še niste, in v bistvu s tem delite znanje Društva Vtis. Bi pa povabila kar doktorja Maura, da začne svojo predstavitvijo. En lep pozdrav še v mojem imenu. Moje ime je Marko Maver, ki je bilo že omenjeno, sem trenutno na Ministrstvu za naravne vire in prostor. Sicer pa se ukvarjam z različnimi zadevami, ki so povezani z bodisi okoljevarstvom, podnebnimi spremembami in tako naprej. Tudi v Mestni občini Ljubljana, kot predsednik odbora za varstvo okolja, probam pokrivati razne okoljske zadeve na lokalni ravni. Sicer sem pa kar vrsto let preživel v tujini, 15 vse skupaj, tudi en izmed prvih članov Vtisa. Spomnim, smo bili še v Bakus takrat, prvi sestanki za okroglo mizo. Tako da me prav veseli, kako se je tole društvo razširilo v zadnjem obdobju, z veseljem tudi sodelujem pri tej okrogli mizi. Kot pa je bilo že omenjeno, moje poklicno in pa tudi interesno se ukvarjam z okoljevarstvom. Študiral sem v Združenih državah okoljevarstvena ekonomija in pa tudi magisterij mednarodni razvoj ter doktorat okoljsko pravo, poudarkom na energetsko intenzivnih industrijah. Trenutno pa na Ministrstvu za naravne vire in prostor pokrivam sektor rudarstva, s tem povezan tudi kritične mineralne surovine, ki so in tudi bodo en izmed ključnih dejavnikov pri zelenem prehodu in pa te tranziciji. Zato sem si tudi izbral to kot temo, katero bi rad naslovil. Sicer je še veliko odprtih vprašanj, ampak trenutno je v sprejemanju en zakonodajni akt, tako da mislim, da je dovolj relevantno. Nekateri ste mogoče to temo že slišali, me pa med samo predstavitvijo lahko kadarkoli ustavite, če so kakšna vprašanja, če bom predolg pa prekratek, pa lahko pa tudi kakšno drugo temo odpremo. Zato, kot sem omenil, namen je moje prezentacije, da nekako ozavestim ta relevantnost mineralnih surovin pri zelenem prehodu, potem tudi naslovim ta zakonodajni akt, angleško Critical Resources Management Act, in pa na koncu tudi, sicer ni toliko povezano, ampak hkrati tudi je, dva sindroma, Not in my backyard in pa Out of sight, out of mind, se mi zdi, da sta relevantna pri celotni, tako pri, kako bi rekel, povezavi med pravom in podnebnimi spremembami in pa tudi na splošno pri zelenem prehodu. Kar se tiče surovin, surovine so kovine, minerali, naravni materiali, ki so del našega vsakdanjika, ne. Vse te minerale uporabljamo v telefonih, vetrnicah, polprevodnikih, avtomobilih, in so zelo široko uporabljeni. Tako da, ko govorimo o surovinah, so potem za tiste, ki so gospodarsko najbolj pomembnejše, in pa pri katerih je tudi obstaja največje tveganje pri oskrbi, se imenujejo kritične surovine. Tako obstaja na evropski ravni, pa tudi na mednarodni ravni seznam 34 kritičnih surovin, od katerih so potem 17 opredeljenih kot strateške surovine. In teh 17 strateških surovin, uporaba teh bo v luči zelenega prehoda eksponentno naraščala. Tukaj en graf, ki predstavlja na primer povpraševanje 5 kritičnih surovin, za katere bo po letu 2020 oziroma do leta 2050 povpraševanje največ naraslo. Na primer aluminij je en izmed teh res kritičnih oziroma strateških, ki bo igral ključno vlogo pri samem prehodu v trajnost, in kot je razvidno, mislim, da bo povpraševanje od tega do leta 2050 naraslo za 543%. EU, kot verjetno tudi veste, večino oziroma večino teh surovin pa se pridobiva zunaj Evropske unije. Po posameznih elementih se sicer razlikujejo, ampak večinoma elementov prihajajo iz Kitajske, Turčije, Južne Afrike, kobalt, recimo iz Demokratične republike Kongo in pa tudi nekaterih drugih posameznih držav Latinske Amerike,
ki potem dobavljajo te surovine za predelavo v zahodni svet. In v luči dogajanja v zadnjih letih je EU si zastavila nek cilj zmanjšanja te odvisnosti. Tako da glede na količine potrebnih surovin za vso to široko porabo, EU se zaveda, da ne bo nikoli samozadostna, zato je cilj krepitev samozadostnosti. In za ta namen je vzpostavila tudi ta okvir oziroma uredbo o vzpostavitvi okvira za zagotavljanje zanesljive in trajnostne uporabe, CRMA oziroma Critical Resource Management Act, ki je bil objavljen v Uradnem listu v začetku maja, pričel bo pa veljati 23.5. Tukaj je samo mogoče seznam teh kritičnih in pa strateških surovin. Strateške so odebeljene. Kar se tiče tega okvirja oziroma uredbe, kot sem že omenil, glavni cilj je povečati samozadostnost oziroma zmanjšati odvisnost od dobave teh surovin v EU. Tako ta uredba je nekako vzpostavila 4 konkretne cilje za ta namen. To je okrepiti celotno vrednostno verigo kritičnih surovin, to je teh 17, ki sem jih prej omenil, diverzificirati uvoz surovin, izboljšati zmogljivost za spremljanje in ublažitev sedanjih in prihodnjih tveganj in pa zagotoviti pretok kritičnih surovin na enotnem trgu. Številčno te cilji so opredeljeni, da bi vsaj 10% letne porabe v EU bile pokrite s pridobivanjem v EU, zato je tudi en izmed ukrepov, ki bom kasneje omenil, nalaga, da se države članice zavzemajo za raziskovanje in pa pridobivanje teh surovin znotraj svojih meja. Cilj je tudi vsaj 40% letne porabe surovin, da bi bile pokrite s predelavo v EU, vsaj 25% porabe ne bi bile pokrite z domačim recikliranjem in pa da nobena strateška surovina, da od nobene strateške surovine ne bi bili več kot 65% odvisni od posamezne tretje države. Poudarek daje tudi uredba strateškim projektom, oziroma uredba določa strateške projekte, ki bodo imeli potem poseben status pri financiranju in pa podeljevanju dovoljenj. Tako da te strateški projekti oziroma tisti, ki bodo bili opredeljeni kot strateški projekti, morajo pomembno prispevati k zanesljivi oskrbi, biti tehnično izvedljivi, trajnostno naravnani in pa po možnosti prinašati čezmejne koristi. Tako da en izmed ukrepov, ki so opredeljeni v uredbi, je, da nalaga državam članicam, da v 9 mesecih vzpostavijo tako imenovane enotne kontaktne točke, ki bodo v državah ključne pri lajšanju in usklajevanju postopkov izdaje dovoljenj, upravljanje z informacijami in pa usklajevanje vseh potrebnih dokumentov. Pri nas v Sloveniji, na primer, danes smo imeli temo na sestanek na to temo, glede vzpostavitve te enotne kontaktne točke. In tukaj so recimo relevantna ministrstva za naravne vire in prostor, gospodarstvo, tehnologije in šport, MGTŠ, in pa ministrstvo za izobraževanje. Zdaj toliko so se kratice spreminjale, da včasih tako sledim. Ampak tukaj bo potrebno se še dogovoriti, katero bo tisto pristojno ministrstvo, ki bo skrbelo za nekako upravljanje oziroma za vzpostavitev te enotne kontaktne točke, ker vsebine, ki so vezane na kritične surovine, ali je to pridobivanje, uporabo, so razporejene skozi več relevantnih sektorjev. Med drugim potem uredba opredeljuje roke za posamezne oziroma za pridobitev posameznih dovoljenj, ali je to 27 mesecev za te strateške projekte, ki vključujejo pridobivanje surovin, 15 mesecev za predelavo in recikliranje in potem tudi posamezne krajše roke. Res pa, da je tukaj pri teh, kar se tiče
rokov za izdajo dovoljenj, to je tudi moja osebna izkušnja, lahko se napišejo kakršnikoli roki, ampak na koncu se to tudi, ko bi rekel, konča pri uradnikih in pa procesu delovanja znotraj ministrstva. In to je tudi recimo debata poteka znotraj razprave o enem drugem zakonodajnem aktu, Net Zero Industry Act, ki med drugim tudi določa krajšanje rokov za izdajo dovoljenj, ampak veliko je to, se pravi, odvisno od aktivnosti držav članic in pa teh enotnih kontaktnih točk oziroma operativnosti in pa tudi posameznih uradnikov, ki izdajajo ta dovoljenja. Tako da tukaj mislim, da se pričakuje tudi dodatna navodila oziroma smernice, na kakšen način skrbeti za sledenje tem, ko bi rekel, rokom, ki bodo ključnega pomena, da bodo ti projekti, kakršnikoli pač bodo, tudi zaživeli. Ključnega pomena pri, ko bi rekel, uresničevanju teh ciljev in kar pa tudi uredba nalaga, je vzpostavitev tako imenovanega nacionalnega raziskovalnega programa. Države morajo to v roku enega leta vzpostaviti program, na podlagi katerega bodo ali ocenile stanje zalog ali pa se usmerile v samo izvajanje teh ciljev. Nekatere stanje po posameznih državah je zelo različno, nekatere države imajo ta program oziroma obliko tovrstnega programa že vzpostavljeni znotraj svojih, ko bi rekel, inštitucij. Nekatere to so zdaj aktivno v zadnjem letu in pol začele vzpostavljati. Na primer Francija, Nizozemska, Irska, Danska ima neke oblike teh programov že vzpostavljene, Švedska je tudi ga vzpostavila letos, se pa bistveno razlikujejo tudi pomen, kakršnem dajo tem programov. Na primer Švedska bo namenila za izvajanje tega raziskovalnega programa 4 milijone evrov na leto, Slovaška je v začetni fazi namenila 40 tisoč evrov, Danska bo dala 400 tisoč evrov, zelo je odvisno, kakšen pomen se bo dal tem programom. To je tudi recimo razprava pri nas na nacionalni ravni, kakšen pomen bomo dali zdaj raziskovanju tega našega podpovršja, ki je pa dokaj pomanjkljivo. Pri tem programih, ja, ti se bodo posodabljali vsakih 5 let, imamo pa zdaj 1 leto, da se to vzpostavi. Ključne inštitucije pri nas so tudi Geološki zavod, oni recimo kot inštitucija upravljajo veliko nalog za ministrstvo, naravne vire in prostor. Za njih se nekako predvideva, da bi bili tisti organ, ki bi vodil vzpostavitev tega raziskovalnega programa. Kar se tiče, mogoče se glede tega programa, kakšni bili konkretni, ko bi rekel, koraki. Se pravi, ko je enkrat program vzpostavljen, bi se naredil, oziroma prvi koraki bi bili izrisi kart po posameznih kritičnih surovinah, posodobitev raznih modelov, ocena potenciala teh kritičnih surovin in pa tudi na to podeljevanje koncesij, v kolikor bi prišlo tudi do ugotovitev, da smo znotraj naših meja sposobni in pa tudi obstajajo zaloge po teh surovinah. Kar se tiče potenciala pri nas, je za posamezne elemente oziroma posamezne surovine, predvsem magnezij, antimon, barit, boksit in pa germanij. Nekod je obstajal tudi potencial za pridobivanje urana. Zdaj vemo, da en rudnik, ki se včasih s tem ukvarjal, zapiramo, da dobivamo veliko vprašanj, ali se splača mogoče to ponovno obuditi, ampak mislim, da je to nerealno. Ampak kolikor že, ključni poudarek je tukaj, da sicer slovensko površje poznamo, podpovršje, se pravi 100, 200, 300 metrov pod zemljo, je še pa dokaj neraziskano. Neke okvirne ocene obstajajo, kaj bi se načeloma lahko dalo, je pa to tista res groba ocena. Tako da če bi želeli koristiti te oziroma pridobivati te surovine, bi bilo potrebni še kar bistveno več vlaganj v same raziskave
Tukaj je bila potrebna tudi javno-zasebna partnerstva, ker samo iz proračunskih virov to vemo, da se ne bo šlo. In tudi uredba ne daje nobenih podlag za financiranje. Omogoča sicer lažje financiranje pri drugih institucijah, ampak ne daje nobenih dodatnih sredstev. Zato se tudi na ministrstvu, pa znotraj, ko bi rekel, več ministrstev prizadevamo, da bi to zavedanje pomembnosti te tematike dvignili na višjo raven, da bi se tudi lahko zagotovila kakšna proračunska sredstva za izvajanje tega oziroma raziskovalnega programa in pa izpolnjevanje vseh zahtev, ki nam jih bo nalagala uredba. Kar se tiče spremljanja in zmanjšanja tveganj, komisija tudi oziroma nalaga državam članicam, da morajo poročati o strateških surovinah. Vzpostavljen bo tudi tako imenovan odbor za spremljanje in tudi pa številne podskupine, kot to že obstaja na drugih področjih na mednarodni ravni. Večjim podjetjem daje tudi obveznost za izvedbo ocen tveganj za svoje dobavne verige, da morajo poročati vsake 3 leta, in pa uveljavlja možnost skupnih nabav nepredelanih in pa predelanih strateških surovin. Glede financiranja sem že omenil, da ne uvaja nobenih dodatnih, ko bi rekel, financ na to temo, seveda daje pa poudarek možnost pridobivanja lažjega financiranja preko drugih finančnih inštitucij. Glede upravljanja tudi sem že omenil, da vzpostavlja tako imenovani Evropski odbor za kritične surovine in pa številne podskupine. Tukaj bo pač tudi posamezne države članice odvisne, koliko aktivno se želi vključiti v te posamezne odbore oziroma podskupine in pa kakšno vlogo želi imeti na evropski ravni pri implementaciji oziroma izvajanju te uredbe. To je zdaj res grob pa hiter pregled te same uredbe. Za vsa vprašanja seveda lahko potem še odgovarjam. Zdaj za na konec sem si pa izbral tudi 2 temi, ki sta mi mogoče še malo bolj blizu in pa sta relevantna pri zelenem prehodu in pa tudi pri, ko bi rekel, ekstrakciji oziroma pridobivanju teh kritičnih surovin. En je, verjetno ste zanj že slišali, Not in my backyard, oziroma Ne na mojem dvorišču, ta drug pa Out of sight, out of mind. Zdaj pogosto pri večjih teh projektih imamo že izkušnje in pa verjetno bomo imeli tudi v prihodnje, je ta odpornost lokalnih skupnosti, ne. Ko hočemo umeščati bodisi vetrne elektrarne, sončne elektrarne, pa kakšne druge projekte, mogoče lokalna skupnost je že iz začetka odporna glede oziroma nameščanja teh projektov. Sicer mogoče se strinjajo s samim, ko bi rekel, vsebino, da je potrebno več vetrnih elektrarn, več solarnih elektrarn in tako naprej, ampak ne na mojem dvorišču. Jaz rajši ne bi gledal, ne. Bi jih imeli pa nekje drugje. Te skrbi so recimo utemeljene, bodisi ali bi to predvidoma znižalo vrednost njihovih nepremičnin, ali se pojavlja vprašanje glede tveganja za zdravje, pa kakšnih drugih lokalnih okoljskih vplivov. In to je tisto, kar pripelje potem do nasprotovanja, kljub temu, da obstaja mogoče širše okoljske ali pa podnebne koristi. In na podlagi tega sindroma se tudi potem zakonodajni akti spreminjajo. Letos pri nas smo videli, da je bilo uveljavljen tale zakon o uvajanju obnovljivih virov energije, ki je upošteval tudi, se mi zdi, ta, ko bi rekel, sindrom, in pa daje recimo spodbude lokalnim skupnostim za postavitev vetrnih elektrarn. Mislim, v mojem mnenju so te spodbude kar, ko bi rekel, velikodušne, ampak kljub temu ugotavljamo potem v praksi, da ni veliko primerov, ki bi se te spodbude recimo bi bile zelo toplo sprejete. Tako da mislim, da je tukaj ključno vlogo pri izvedbi oziroma načrtovanju projektov in pa potem sami izgradnji igrajo tako pripravljalci teh oziroma investitorji projektov in pa država, da lokalne skupnosti vključijo v sam proces odločanja že v zgodnjih fazah, in pa tudi skozi potem samo implementacijo. Ker to je seveda povezano z zaupanjem in ko enkrat, če zaupanja ni, je
bistveno težje karkoli implementirati, ne, in posledično ima to vpliv tudi na okolje in pa podnebje oziroma počasno vzpostavitev teh potrebnih okvirov, ne. Zato danes tudi pri nas vidimo, da imamo samo 3 delujoče vetrnice, sončne elektrarne seveda se zdaj mogoče malo bolj pospešeno umeščajo v prostor, ampak mislim, da je tukaj kar še veliko dela, ki nas čaka. Kar se tiče tega drugega sindroma, out of sight, out of mind, je pa se pogosto pojavlja, da povezano tudi s tem NIMBY sindromom, da se mogoče vplivi okoljski ali pa družbeni zavestno oziroma podzavestno ignorirajo, ne. Tudi recimo v povezavi s pridobivanjem kritičnih surovin. Vemo, kje se te surovine pridobivajo, ali je to v Afriki, v Kongu, litij v Južni Ameriki, na Kitajskem, kjer so mogoče te okoljske in pa družbene, ko bi rekel, varovalke mogoče malo spregledane, ne. In da potem se moramo vprašati, ali podpiramo vse te oziroma ta zeleni prehod do te mere oziroma na tak hiter način, da smo pripravljeni ignorirati te okoljske in pa družbene vplive, ali se pa tega zavedamo in to zavestno potem tudi nekako spregledamo, ne. Tukaj je pa to etično vprašanje, ki je seveda povezano tako okoljsko, družbeno, ekonomsko, pa tudi pravno potem gledano, ne. Tako da mislim, da ta osredotočenost na takojšnje koristi brez razmišljanja o posledicah nas bo pripeljala do neke degradacije okoljske ali pa družbene, ne. To je tisto eno izmed ključnih vprašanj, ki se moramo vprašati pri tem zelenem prehodu. Mislim, da tukaj izziv za Slovenijo pri pridobivanju kritičnih surovin bo tudi, se pravi, na umeščanje v prostor, pristop oziroma k pridobivanju dovoljenj in pa samem izvajanju ekstrakcije. Mi smo mogoče malo posebni v evropskem oziroma tudi svetovnem merilu, imamo veliko zavarovanih območij, imamo zelo gosto poseljenost in tukaj pridejo potem pol ti konflikti družbeni oziroma okoljski, ki ni nujno, da bodo zavirali zelen prehod, sigurno predstavlja en velik izziv, ne. In tukaj ta, se mi zdi, povezava med zelenim prehodom, varovanjem okolja, vzpostavljanje pravnih okvirov in pa zagotavljanje nekega hitrega zelenega prehoda, ki mislim, da se vsi strinjamo, da je potreben. To, mislim, ne vem, koliko časa sem porabil, ampak za to je bolj na hitro, zdaj pa kakršnekoli vprašanja z veseljem, bodisi glede okvirja, kakšno je stanje na državni ravni, kakšni so načrti. Tako da, to je to. Hvala. Če ni še vprašanj, predlagam, da jih mogoče zastavimo potem na koncu, imamo Q&A na koncu, pa nadaljujemo s predstavitvijo gospe Antonije Božič Cerar. V bistvu, ko je bil objavljen Evropski zeleni dogovor, smo bili na zbornici v nekajmesečnem sporu ob pripravi prvega nacionalnega energetsko-podnebnega načrta, ker se je nam zdelo, da je premalo pozornosti namenjeno v načrtu industriji. Smo ugotavljali, da je premalo virov energije namenjeno industriji in sem morala kar večkrat ponavljati, da na strani 5, odstavek 7 Evropskega zelenega dogovora piše, da Evropa ne more brez energetsko intenzivnih panog, kot so jeklarska, kemijska, cementna industrija, se te oskrbujejo več ključnih vrednostnih verig. Razogljičenje in modernizacija tega sektorja sta pa bistvenega pomena. Tako da se mi zdi, da je to stavek, ki smo ga vsi najbolj ponavljali v zadnjih 4 letih. Ta stavek je nastal v bistvu na priporočilo skupine energetsko intenzivne panoge, ki je izdelala to študijo, ki mislim, da je še zdaj relevantna, čeprav izvira tam iz 2018-2017, kjer so naredili en ključen pregled možnih tehnoloških prehodov za energetsko intenzivno industrijo. Jaz bi opozorila, da energetsko intenzivna industrija materialov ni nujno energetsko neučinkovita ali pa dostikrat se sliši potratna, ampak je to tista industrija, ki je na začetku vrednostne verige in kjer bodo vedno prevladale
prevladali zakoni termodinamike, kjer smo lahko učinkoviti energetsko, ampak veliko energije pa potrebujemo za proizvodnjo materialov. Tej študiji so sledile mnogi kažji poti za kemijo, za jeklarstvo, tudi na svetovnem nivoju, in vse te študije kažejo, da je rešitev v prehodu na elektrifikacijo proizvodnje in tako proizvodnje snovi kot tudi proizvodnje toplote. In ta elektrifikacija sloni na elektrike iz nizkoogljičnih virov, nove. Mogoče OVE ne bo dovolj, ampak nove. In kjerkoli smo pogledali, katerokoli študijo smo preverjali, velja, da bo narasla za potrebe industrije poraba elektrike od 3 do 4-krat. Naša zadnja verzija nacionalno-energetskega podnebnega načrta načrtuje, da bo pri nam narasla potreba elektrike za različne potrebe na približno 2-kratno vrednost današnje porabe. Mi smo potem na pobudo Ministrstva za gospodarstvo konec lanskega leta naredili analizo potencialov industrije za zeleni prehod. Moramo se zavedati, da ima Slovenija zelo velik delež industrije, energetsko intenzivne industrije, da smo na 3. mestu po bruto družbenega proizvoda, ki ga ustvarja industrija v Evropi, in da je to v bistvu za našo Slovenijo zelo pomembna panoga. Študijo smo oblikovali na osnovi študij, ki smo jih pregledali, oziroma smerokazov, ki so jih izdelala evropska združenja, in na osnovi pogovorov z energetsko intenzivno industrijo smo v bistvu prišli do različnih zaključkov. Med drugim smo spraševali podjetja, od kod dobivajo načrte za svoj zeleni prehod, in smo ugotovili, da ima energetska intenzivna industrija zelo močne povezave z evropskimi panožnimi združenji, in da v bistvu tudi po eni strani preko evropskih panožnih združenj, po drugi strani pa tam, kjer so v mednarodnem lastništvu, dobivajo različne načrte, kako bi ustvarili svoj zeleni prehod. Ob tem bi opozorila, da je v procesu spremembe direktiva o industrijskih emisijah, kjer je zelo velik poudarek tudi na zelenem prehodu. In če pogledamo spremembe te direktive, ki so predvidene, govori o načrtih za zeleni prehod, za razogljičenje, in ugotavlja, da je v bistvu direktiva o industrijskih emisijah oziroma emisijah iz industrije, ki je bila sprva sprejeta 1996, omogočila velik napredek industrije in uveljavitev tako imenovanih najboljših razpoložljivih tehnik. V bistvu ta direktiva z omejenim trajanjem dovoljenj in z zavezo, da se morajo podjetja po vsej Evropi prilagajati najboljšim razpoložljivim tehnikam in mejnim vrednostim, ki jih te tehnike dosegajo, da je po moji oceni predstavlja eno od najbolj uspešnih politik Evropske unije, predvsem zaradi tega, ker veljajo enotna pravila v vseh državah EU za iste panoge, kar onemogoča ustvarjanje dobička na račun okolja. Čeprav bi rekla, da industrija, ko se je začel uvajati ta sistem preko okoljevarstvenih dovoljenj v Sloveniji, je v bistvu te spremembe sprejemala z skepso, je ta direktiva prinesla velik napredek ne samo v Sloveniji, ampak tudi v evropski industriji. Ko smo opravili nadaljnje pogovore z podjetji,
smo določili 3 postopke oziroma procese, ki omogočajo zeleni prehod. In mogoče boste presenečeni, ampak tiste prve cilje do 2030 naj bi dosegli z boljšim uvajanjem krožnega gospodarstva. Drugi cilji do 2050 je elektrifikacija procesov in proizvodnja z razvojem novih procesov in tudi s proizvodnjo vodika, in seveda tudi ta vodik je osnovan na elektrifikaciji, saj mora ta proizvodnja potekati na osnovi nizkoogljičnih virov energije. In tretja pot je pa zajemanje in skladiščenje ter uporaba ogljika. Ta zadnja pot je bila mogoče manj zanimiva v preteklih letih, zdaj pa ugotavljamo, da se je ta tehnologija razvijala, predvsem vidimo, oziroma beremo, da je prinesla velik napredek po različnih državah, tudi vidijo, da je to pot za razogljičenje v industriji tudi v Združenih državah in tudi pri nas. Če pogledamo našo industrijo, vidimo, da naša industrija je posebna. Odlikujejo jo nišni proizvodi in višja kakovost in znanje, tako da je zelo težko primerjati različne papirnice v Sloveniji, ker vsaka proizvaja svoje nišne produkte. Podobno velja za proizvodnjo jekla in za drugo industrijo materialov. In če pogledamo proizvodnjo vodika, imamo 2 lokaciji, ki imata okoljevarstveni dovoljenji. Ena lokacija proizvaja vodik z elektrolizo, druga z pranjem plina, in medtem ko pri elektrolizi je pot za zeleni prehod, pač proizvodnja vodika iz nizkoogljičnih virov elektrike, je pri pranju plina ta prava pot premik iz sivega vodika v modri vodik z zajemanjem ogljika. Lahko tudi povem, da ta lokacija tudi že zdaj zajema CO2 in ga tudi prodaja. Zelo veliko vlogo bo pa odigrala krožnost, in to ne le na področju odpadkov, ampak z optimizacijo proizvodnje, učinkovitejšim ravnanjem s snovmi, zajemanjem in kroženjem toplote. Skoraj vse lokacije, na katerih smo opravili razgovore, veliko govorijo o izkoriščanju odpadne toplote, rekuperacije. Seveda je pa pomembno kroženje snovi, predelavo tako lastnih odpadkov in stranskih proizvodov oziroma prenehanje statusa odpadka. Če pogledamo slovensko zakonodajo, če se spomnimo, da je prva direktiva krovna na področju odpadkov izhaja iz 1975. leta, vidimo, da Slovenija imela že svoj zakon o ravnanju z odpadki 1978. leta. Tako da smo ves čas sledili ciljem. In če pogledamo ta drugi odstavek 6. člena tega zakona, vidimo, da povsem sledi metuljčku Ellen MacArthur, ki loči kroženje tehnoloških surovin in kroženje naravnih snovin. Se govori, da je ravnanje z odpadki obsega vračanje odpadkov v proizvodne procese in naravna presnavljanja. Slovenija je imela tudi dogovor z drugimi državami bivše Jugoslavije za urejanje sekundarnih surovin. No, zdaj pa nekako ne gre naprej. Evo. Če pogledamo zdaj zakon o varstvu okolja, vidimo, da so se pač definicije nadgrajevale in predvsem so tukaj zelo pomembna merila za določanje stranskih proizvodov in za prenehanje statusa odpadka. Zdaj nekako v Sloveniji področje stranskih proizvodov teče, je pa problem pri prekomejnih, čezmejnih pošiljkah in včasih podjetja ne vedo, ali lahko ravnajo z določenim ostankom kot stranskim proizvodom oziroma kot odpadkom, in v tem primeru
naredijo to napako, da v bistvu delajo na pol za vsak slučaj, kar v bistvu ne spelje skozi cel postopek. Poudarila bi, da za stranski proizvod pri nas ni predviden upravni postopek, ampak mora pač podjetje zagotavljati, da je ta ostanek nastal tekom redne proizvodnje, da ni potrebne nadaljnje predelave, da je njegova uporaba gotova in da ne povzroča škode okolju. Za razliko pri prenehanju statusa odpadka pa imamo odpadek in tudi v tem primeru velja, da se mora ta odpadek porabiti, da mora obstajati trg oziroma povpraševanje, kar z drugimi besedami pomeni, da mora imeti ceno, da mora izpolnjevati tehnične pogoje in da je uporaba snovi ali predmeta seveda ne sme povzročati škode okolju. Jaz sem imela veliko upanja, ko je direktiva vnesla pojem zasipanja oziroma backfilling, kjer omogoča uporaba odpadkov za urejanje določenih infrastrukturnih projektov. Nekako je v Sloveniji velik odpor tako stroke kot širše za uveljavitev tega zasipanja, čeprav gre v bistvu samo za en postopek, kako se lahko te snovi uporabijo. Potem, ko preneha status odpadka ali pa ko dajemo stranski proizvod na trg, je potrebno to snov preveriti z vidika kemijske zakonodaje, ker kemijska zakonodaja za področje odpadkov ne velja, ampak tisti trenutek, ko bi prišla snov na trg kot proizvod, pa je treba preveriti, ali so kakšne dodatne obveznosti po zakonodaji REACH. Bi omenila, ta zakonodaja ima kar nekaj posebnosti, na primer ima zelo visok odstotek za nečistoče, kar 20%, določeni naravni materiali so izvzeti. Lahko povem za primer Acronia, ki proizvaja jeklo. Za jeklo, ki ga proizvaja iz sekundarnih surovin, ne potrebuje REACH registracije, ker se šteje, da je vsaka snov, ki je že v jeklu, že registrirana, ker se natančno ve v odstotkih, katere snovi vsebuje to jeklo. Za primer žlindre pa velja, da potrebuje registracijo in ga na primer Acroni tudi ima, ker je žlindra spremenljive sestave in ni tako gotovo, katere snovi so že vsebovane in v kakšnem deležu. Tako da ta zakonodaja je kar posebna. Na Gospodarski zbornici sodelujemo v različnih projektih, kjer vidimo, da bi od tega imeli korist člani, in eden od takih projektov je iz norveškega sklada projekt CIRCI, kjer so podjetja dobivala vavčerje za izboljšanje krožnosti ravnanja z materiali, in to je en primer, kjer je vavčer v vrednosti 15.000 evrov prinesel podjetju tisti dodatni zagon, da so se lotili tega projekta, ki so si ga že prej evidentirali, in moram reči, da so bili kar presenečeni nad učinki rezultatov tega projekta. V okviru CIRCI-ja smo oblikovali tudi bazo krožnih materialov in trenutno, ali pa mogoče je že to kar starejša slika stanja, imamo že kar več podjetij, ki sodelujejo. Vsako podjetje, ki se vpiše v bazo, mora podpisati NDA, v bistvu ima omejen oziroma je omejen dostop do teh snovi v tej bazi. Tako da imajo podjetja večje zaupanja in vidimo, da to podpira sodelovanje med podjetji in njihovo pripravljenost sploh dajati materiale v bazo. Kljub temu, da imamo skupno evropsko direktivo za stranske proizvode in za prenehanje statusa odpadka,
pa je problem čezmejnih pošiljk, ker ima vsaka država svoja pravila. Italija pa Avstrija imata na primer tudi posebne upravne postopke za stranske proizvode in kljub temu, da posamezna snov ima status v Italiji ali pa v Avstriji, ni rečeno, da to velja kot stranski proizvod ali pa prenehanje statusa odpadka, ko prečka mejo. Potem bi omenila, da že vrsto let opozarjamo na Zakon o varstvu okolja, na kompleksne in dolgotrajne postopke pridobivanja okoljevarstvenih dovoljenj, ki trajajo tudi do 7 let, od 4 do 7 let, tisti, ki so bolj obsežni postopki. Vsako okoljevarstveno dovoljenje, tisto, ki je obsežnejše, je sestavljeno iz večjih podpostopkov, ki se vodijo zaporedno in ki v bistvu vsak podpostopek čaka na razrešitev prejšnjega. Tako da eden od naših predlogov je, da bi se vzporedno vodili postopki, še posebno tam, kjer se določene faze ponavljajo ali pa bi se ista faza lahko, v isti fazi lahko hkrati odločalo v večjih postopkih. Posebne težave nam pa zdaj povzroča Zakon o vodah, kjer je 60 plus lokacij na takih območjih, na vodovarstvenih območjih, kjer glede na naš Zakon o varstvu okolja, ker če so prisotne nevarne snovi, če je potrebna gradnja, če je potrebno okoljevarstveno soglasje, velja, da je lahko odločitev upravnega organa negativen in v bistvu ne more. Podjetja so se nekako ujela v določenem stanju, ko se ne morejo več posodabljati, še najmanj pa ne v smeri zelenega prehoda. Tej tematiki smo se pa tudi letos posvetili na okoljskem dnevu gospodarstva, ki bo 4. junija. Sloni v bistvu na razvoju okoljske zakonodaje, predvsem z vidika okoljevarstvenih dovoljenj, tudi to, kaj je prinesla direktiva o emisijah iz industrije, tako da tisti, ki ste v Sloveniji, vljudno vabljeni, dogodek je brezplačen, mislim, da je pa vsebina kar zanimiva in če pogledate, imamo tudi zadnje spremembe ZVO-2A v luči evropske zakonodaje, ki ga bo predstavila gospa Ana Stanič, ki dela v Veliki Britaniji in na Irskem in ima tudi izkušnje na Evropskem sodišču. Gospa Božič Cerar, sem sam želela vprašati, koliko imate še predvideno predstavitev, ker smo že presegali, velja? V bistvu bi še poudarila, da imamo zdaj drugi natečaj za okoljskega trajnostnega menedžerja in vljudno vabljeni na okoljski dan. Super, najlepša hvala spet za zelo zanimivo predstavitev. Zdaj v bistvu nimamo še vprašanj na chatu, tako da bi mogoče kar povabila Mašo Kovič-Dajn, da začne svojo predstavitvijo o pravicah narave, pa potem izvedemo en Q&A session na koncu. Maša, izvoli. Ok, pozdravljeni, se slišimo in vidimo. Moja predstavitev? Vidimo, odlično. Ok, super, najlepša hvala. Ja, pozdravljeni tudi v mojem imenu. Jaz sem z veseljem spremljala obe prvi predstavitvi. Moja predstavitev bo pa majčkeno zapeljala tematiko v drugo smer. In sicer kot mednarodna pravnica se v bistvu ukvarjam bolj z res mednarodnimi temami in sicer sem generalistka, ampak drugače pa
je moja nekako taka strast in največje zanimanje ravno na področju mednarodnega okoljskega prava, mednarodnega prava podnebnih sprememb, varstva biodiverzitete, in zato v bistvu sem si tudi izbrala temo pravice narave, ker gre v bistvu za nek nov koncept, ki se danes razvija v mednarodnem okolju. Veliko držav je temu v bistvu tudi že sledilo in uveljavljalo oziroma sprejelo pravice narave. Bo pa zanimivo nekako zaspremljati vnaprej, tako da sem v bistvu predstavila bolj iz tega vidika, da si lahko mogoče to neko tako temo iz zanimanja sledite, kako se bo zapeljala naprej v prihodnosti. Zdaj, mogoče bi omenila na začetku, da v bistvu pravice narave so vseeno povezane tudi z vsem tem, o čemer smo se danes pogovarjali, torej s trajnostnim razvojem, z podnebnimi spremembami, in gre za v bistvu idejo, ki se je razvijala že zelo dolgo časa, ampak predvsem v zadnjih mogoče 10-20 letih je pa res nekako pridobila na zanimanju zaradi tega, ker se je nekako izkazalo, da vse to, kar počnemo za varovanje okolja, še vedno ni zadosti. Še vedno ni zadostno, in v bistvu te ideje trajnostnega razvoja, kako v bistvu to nekako temu pomagati, pristopiti k temu, poiskati neke druge inovativne načine, da bi poskrbeli tudi za zaščito narave in predvsem v bistvu razmišljali o prehodu iz tega antropocentričnega pristopa k varovanju okolja k bolj ekocentričnemu pristopu. Bi pa rada vseeno ob tem omenila, da v bistvu ideja koncepta pravice narave ni, da v bistvu zdaj moramo pa za naravo čisto prepustiti, ne smemo na njo nikakor vplivati oziroma kakorkoli sodelovati v naravnem okolju, ampak gre v bistvu za iskanje nekega načina, kako smo ljudje del narave, in narava je v bistvu tisti dežnik, živali, ljudje pa smo njen del, ne to, kar je nekako zdaj bolj uveljavljeno, da v bistvu mi vidimo naravo za potrebe človeštva, ampak ne, ravno obratno, mi vsi smo del narave in nekako moramo poiskati načine, da to naravo zaščitimo. Zdaj, mogoče ste kdo od vas že zasledil kakšne od teh primerov, ko so države po svetu že podelile pravice naravi oziroma nekako priznale, da je narava nek poseben subjekt, ki zahteva posebno varovanje. Mogoče najbolj odmeven je primer reke Wanganui v Novi Zelandiji, kjer so v bistvu Maori skupaj z novozelandsko vlado dosegali to, da je v bistvu celotna reka in habitat, rečno okolje dobilo poseben pravni status in pravice obstoja, pravice ohranjanja. To je posebej zapisano v njihovi zakonodaji, gre za poseben zakon in v bistvu ideja celotna ta ideja, ki nekako sledi pravicam narave, pa je v tem, da če v bistvu narava utrpi neko škodo, neko onesnaževanje, kako drugo uničenje, degradacijo, da obstajajo osebe, posamezniki, skupnosti, ki lahko v imenu države govorijo, torej da damo naravi nek glas, ki se lahko potem postavi zase, torej da se lahko oziroma oni se v imenu narave postavijo zanjo. Torej ta primer Nove Zelandije je v bistvu primer reke in imamo več takih primer rek tudi po svetu, kjer so že tudi druge države, recimo Ekvador, Kolumbija, Indija, podelile določenim rekam poseben status in posebne pravice, ki so s tem povezane. Drug tak večji primer, zanimivejši primer, v bistvu par primerov bom predstavila samo zato, da si predstavljate, kaj vse lahko nekako danes štejemo kot del pravice narave, in to je mogoče tudi ena izmed teh zanimivosti, ker tako kot se danes v praksi že ta koncept pojavlja, je zelo, v bistvu tukaj bi rada pokazala, da je zelo različen pristop k temu. Lahko zaščitimo, oziroma nekatere ideje so, in to je recimo, kar ima Ekvador v svoji ustavi, ščiti celotno mati naravo, lahko pa zaščitimo samo določene dele narave, kot so recimo reke, pragost,
primer Španije, ko gre za laguno, jezera in podobno. In torej v bistvu tukaj je več različnih pristopov. Mogoče bi pa vsem tukaj v zvezi z tem amazonskim pragozdom izpostavila razliko od primera z Nove Zelandije, kjer pa je do zaščite oziroma do tega posebnega statusa, ki je bilo podeljeno amazonskemu gozdu, ni prišlo z aktivnostjo posameznikov in z oblikovanjem oziroma sprejemom nacionalne zakonodaje, ampak je prišlo z odločitvijo sodišča. Torej, da so se posamezniki pritožili, uveljavljali zaščito določenih pravic, ki so bile zapisane v kolumbijski ustavi, in potem je samo sodišče priznalo v tem postopku, da je v bistvu amazonski gozd subjekt pravic in da v bistvu je upravičeno do pravice varstva, ohranjanja in lastne obnove. Torej, gre v bistvu za primer Future Generations v Kolumbiji. In sodišča so pri tem precej aktivne pri zagotavljanju pravic narave, sploh posebej v državah Latinske Amerike, ker imamo več primerov, ko so v bistvu tudi v državah, kjer ni v njihovi ustavi, kot je recimo v Ekvadorju zapisano varovanje pravic države, da so priznali določenim elementom, predvsem rekam, gozdovom, jezerom, pravice. Potem evropski primer, torej nekako je tak večji, spet popularnejši primer iz Evrope, je primer lagune Mar Menor v Španiji, kjer so pa v bistvu ni šlo za avtohtona ljudstva, kot recimo v Novi Zelandiji, ampak so okoljski oziroma, kako bi rekli, aktivisti, posamezniki, ki so v bistvu začeli opažati resno onesnaževanje slanovodne lagune, ene izmed največjih slanovodnih lagun v Evropi, želeli to laguno zaščititi, predvsem zaradi celotne biodiverzitete, ki se v tej laguni nahaja, in so v bistvu dosegali, da je regionalni parlament odobril sprejem zakona, s katerim je bila podeljena spet tej laguni posebna pravna osebnost in določene pravice. Oblikovan je bil pa tudi potem sistem, kdo so tisti, ki lahko v primeru nekega onesnaženja oziroma v primeru neke degradacije to laguno zaščitijo. Zanimivo, imamo tudi primer tega v ZDA, oziroma vsaj poskus jezera Erie v Ohaju, kjer so tudi s pomočjo v bistvu iniciative lokalnega prebivalstva dosegala, da je bil v bistvu sprejet zakon o pravicah jezera Erie, vendar pa je žal potem na koncu v bistvu zvezni sodnik ta zakon kasneje razveljavil, tako da tukaj mogoče recimo nek tak primer, pa, ko to ni šlo najbolj skozi po željah, ampak vseeno je bil pa to eden izmed poskusov, predvsem, da se v bistvu, da vidite, da se to res nekako na vseh kontinentih povsod po svetu, ta koncept pridobiva na zanimanju. Tukaj bi mogoče še izpostavila to, da v bistvu so se nekako uveljavljali danes 3 modeli upravljanja z naravo oziroma z elementi narave oziroma 3 modeli podeljevanja pravic naravi. Torej, prvi model je mogoče ta novozelandski model, kjer gre za v bistvu oblikovanje zakonodaje, ali pa recimo primer Španije. Drugi primer je recimo primer tega amazonskega pragozda, kjer je v bistvu so pravice narave bile podeljene skozi delovanje sodišča, torej v bistvu je bilo sodišče, ki je bilo tukaj aktivno in je sprejelo tak status narave, torej to pravno osebnost. In pa tretji model, ko pa gre za vpis pravic narave v samo ustavo, kot je recimo primer Ekvadorja. Tako da to se nekako pojavlja in to v bistvu izpostavljam zaradi tega, ker tudi danes nekako, ko razmišljamo o tej tematiki in o razvoju te tematike, smo še nekako v povojih in še razmišljamo o tem, kaj bi bil v bistvu najboljši pristop
ki bi ga državam nekako predlagali. Sama sem tudi članica Rights of Nature Task Force pri IUCN-u, to je pri Mednarodni uniji za ohranjanje narave, in smo ravno v septembru smo imeli eno srečanje na UNEP-u, torej na okoljskem programu Združenih narodov o tej temi, kjer smo v bistvu nekako želeli pripraviti neke smernice v pomoč državam, kako naj se lotijo v bistvu oblikovanja pravic narave oziroma elementom narave, in je bil nekako zaključek, da ravno zaradi tega, ker je toliko danes že uveljavljenih različnih pristopov in ker v bistvu en ali drug pristop ni nujno, da bo vedno uspešen in v določeni državi, da smo nekako ostali pri temu, da v bistvu prepustimo državam, da se izmed teh 3 modelov same nekako izberejo tisto možnost, ki se v njihovem trenutku zdi najprimernejša. In v bistvu od vsake države oziroma od vsakega primera, vsakega elementa narave imamo nekako različne ureditve. Ne samo na to, na kakšen način je bila ta posebna osebnost podeljena naravi, kot tudi potem, kakšne so pravice, ki jih imajo ti deli narave, kot tudi, kakšne so potem oblike zagovorništva oziroma skrbništva za naravo. Torej, veliko sem o tem konceptu danes zdajle že povedala. Ideja je, torej, da mi v bistvu naravi, naravnemu ekosistemu, naravnim danostim, neki naravni dediščini podelimo nek poseben status in pravice na enak način oziroma razmišljanje v zadnji enako kot ljudem. Tako kot imamo ljudje pravico do življenja, ima tudi narava pravico do obstoja. In ko imamo ljudje pravico do zdravja, hrane, podobno ima tudi narava lahko takšne pravice. In seveda pa, da lahko o tem govorimo, je pa v bistvu potreben precejšen miselni preskok in tudi drugačno razumevanje same narave. Omenila sem že ta prehod iz antropocenega pogleda na naravo na ekocentrični pogled na naravo, ampak tudi pravno, je treba majčkeno spremeniti razmišljanje, ker pravniki smo navajeni, v bistvu narava, to so pač zemljišča, ki so pač v lastnini ali posameznikov ali v lastnini države, in v bistvu ta, ki je lastnik, ima potem zaradi tega, ker je lastnik, določene pravice upravljanja s tem, kako zdaj tukaj, da kako to preidemo, preskočimo to idejo, da lahko, ima narava tudi sama neke pravice, tudi v odnosu z nami kot lastniki v nekem partikularnem primeru. In da je v bistvu ta celostni pristop k tej ideji, ki sem ga tudi nekako že na začetku omenila, da smo tudi mi posamezniki del narave. Tako kot poznamo človekove pravice, in v bistvu pravice živali, ki so tudi eden izmed podkonceptov te ideje pravic narave. To so vse elementi, pravice narave je pa v bistvu tisti dežnik, ki nekako stoji nad temi pravicami, ki jih mi danes že poznamo, in v bistvu omogoča, da mi poskrbimo nekako za to naše okolje, naš planet, da bo nam še naprej tudi nam služil, na način, da ga bomo lahko mi koristili, ampak hkrati, da se zavedamo, da nismo mi edini del tega planeta. Tukaj pri tem pri tem konceptu se pojavijo, mogoče bi nekako izpostavila 2 temeljni vprašanji. Prvo je vprašanje pravne osebnosti. Torej, ali lahko v bistvu naravi res damo pravno osebnost in ali lahko potem v bistvu nosilka pravic. Zdaj v pravu poznamo druge primere pravnih osebnosti, ko so določene pravice in pa potem tudi obveznosti podeljene tudi drugim akterjem, torej ne samo posameznikom, imamo pravne osebe, podjetja, potem pa imamo tudi druge primere, kot so recimo otroci, ki imajo določene pravice, tako da so neki taki koncepti že obstajajo, in se potem pojavlja v teoriji, v razpravah veliko vprašanj tudi, ali je smiselno, da iščemo že neke obstoječe primerjave, ali bi mogoče za
za pravice narave poiskali celo neko tretjo alternativo, neko tretjo verzijo, neke tretje oblike osebnosti, ki bi omogočala, da narava je lahko narava samo nosilka pravic, ni pa tudi nujno nosilka obveznosti, kar je nekako to, kar danes najbolj razumemo. Zdaj, druge teorije spet pravijo, se tudi narava je nosilka obveznosti, obveznosti so lahko to, da pomeni, da nekako poskrbi za bodoče generacije različnih živalskih vrst, da tudi nekako skrbi za ta odnos, neko simbiozo, harmonijo v sami naravi, Torej, to so zdaj pač različni pogledi, ki jih moramo zdaj nekako spraviti skupaj v nek tak pravni jezik, ki ga bomo lahko razumeli in pa seveda predvsem ga uporabljali in izpolnjevali. In kdo so zdaj tisti, oziroma mogoče imam zdaj še prej pravice, kaj so zdaj tiste pravice, ki jih naj bi narava imela, o katerih večinoma govorimo. Temeljne pravice, ki se največkrat pojavljajo, je pravica do obstoja, potem pravica do obnavljanja, torej da se lahko narava sama obnavlja, da ji damo to možnost, da če v bistvu pride do degradacije, da sama najde način, kako da izvede lastne procese brez nekega škodljivega človekovega vmešavanja, in s tem je povezana tudi druga funkcija, recimo pravica do izvajanja naravnih funkcij, da se nekako naravi omogoči, da v tem nekem svojem času, glede na lastne potrebe, izvaja različne naravne funkcije, različne te procese, naravne procese, ki potekajo dnevno v našem naravnem okolju. Pravica do varstva pred onesnaževanjem, mislim, da tukaj ni potrebno dodatne razlage. Se pa potem pojavljajo še številne druge pravice, ki so pa mogoče bolj vezane na različne elemente narave, Recimo pri rekah govorimo o pravici do pretoka, ki se spet v povezavi recimo z gradnjami kakšnih hidroelektrarn, da ima reka pravico do enakega pretoka ves čas. Pravica recimo do omejevanja sečnje, ki je povezana z gozdovi in podobne. Govorimo tudi o pravici narave do zdravja, kjer v bistvu je tudi neka naša dolžnost, da recimo skrbimo, preprečujemo kakšno širjenje nalezljivih bolezni v naravi in podobno. Torej, to so mogoče tiste najbolj ključne pravice, se pa kot rečeno, potem odvisno od elementa do elementa, odvisno od posamezne situacije, pojavljajo ideje tudi za še druge pravice. In zdaj, kdo je pa zdaj tisti, ki bo namesto narave govoril in omenjal, kaj se pa zdaj zgodi, če je naravi onemogočena oziroma kršena njena pravica do pretoka ali je kršena njena pravica do obstoja. To so pa potem skrbniki oziroma zagovorniki narave. Torej, to so pa tisti, ki pa potem naravi dajo glas v takem primeru. In tudi tukaj se pojavljajo nekako dve vrsti modelov. Prvi je tako imenovani skrbniški model, kjer se lahko skozi zakonodajo ali pa potem tudi v primeru pred sodišči, z delovanjem sodišča, nekako sodišča v bistvu določijo, kdo so tisti, ki bojo imeli to vlogo skrbnikov narave, ali so to, ponavadi so to lahko avtohtona ljudstva, imamo primere, ko so to okoljski aktivisti, lahko tudi državne, lokalne institucije, mladi, predstavniki bodočih generacij. Primere recimo pri laguni Mar Menor je, da gre za mešanico, torej da v bistvu gre za oblikovanje neke komisije, ki jo potem sestavljajo različni akterji. Potem ta drugi splošni model je pa v bistvu malo bolj odprt, kjer pa v bistvu nudi vsakemu posamezniku, ki koristi naravo, to možnost, da v določenem primeru deluje kot akter. V bistvu akter v tem smislu, da deluje kot nek zagovornik in skrbnik, če meni, da je to potrebno. Že ta splošni model odpira seveda vrsto možnosti, da pride tudi tukaj do sporov med skrbniki. Tudi ta skrbniški model včasih lahko
do tega pripelje, ker ni nujno, da imajo recimo avtohtona ljudstva ali okoljski aktivisti enake interese za varovanje narave. Zato spet, tukaj je lahko zelo pomembna ravno vloga sodišč in v bistvu njihovo poznavanje tega področja, da lahko tukaj poiščejo, najdejo neko srednjo pot, nek konsenz, kako v takem primeru ravnati. In spet, ravno pomen teh zagovornikov, skrbnikov narave v tem, da če pride do neke kršitve pravic, da se lahko uporabljajo sodne poti, sodno varstvo, ki potem tudi te različne interese lahko razreši. Kot nekako izzive sem nekako izpostavila 4 oziroma 5 izzivov, nekatere sem že skozi predstavitev omenila, tako da bom preletela. Potrebno je seveda najti ustrezno pravno podlago. Nikoli ni dovolj, da samo razglasimo, da rečemo, ja, narava ima pa pravice, pa ima pravico do obstoja, da je treba najti tudi način, kako zdaj se ta pravica do obstoja izpolnjuje, kako da v bistvu poiščemo neke mehanizme izvrševanja te pravice, torej da se v bistvu oblikuje ustrezni pravni okvir in potem se zagotovi torej to varstvo pravic, spremljanje, poročanje in potem tudi ugotavljanje odgovornosti v primeru kršitev. Vlogo sodišč sem že omenila, ne samo to, da so lahko tisti, ki so aktivni pri oblikovanju tega koncepta, ampak potem tudi pri razlaganju samih pravic narave, predvsem pri razlaganju, kaj posamezna pravica v posameznem primeru pomeni, kako to pravico v posameznem primeru lahko uveljavljamo in v bistvu na tak način širijo tudi prakso in interese za takšno varstvo. Naslednji izziv je zagotovo tudi že omenjeni miselni preskok, da v bistvu mi začnemo spodbujati bolj ekocentrični pogled na celoten planet, na celotno okolico, ki nas obdaja, tako družbeno kot tudi pravno, to, kar sem prej že omenila, razumevanje lastninske pravice, kaj v bistvu iz tega izhaja in podobno, kot tudi potem nekako zagotoviti odnos med samimi pravicami narave in pa drugimi različnimi funkcijami, ki nam jih narava nudi. Torej ta gospodarski razvoj, danes so bili omenjeni potrebnost, v bistvu velika vloga, ki jo imajo naravni viri in pomen naravnih virov, in seveda potem možnost izkoriščanja, kako urediti ta odnos, kjer zagotovimo izkoriščanje naravnih virov, ampak hkrati ob tem spoštujemo tudi naravo kot tako in v bistvu poskrbimo, da se lahko narava na svoj naraven način obnavlja in obstaja še naprej, kljub temu, da imamo mi od tega tudi določene koristi. In kako v bistvu najdeti tukaj neko to stopnjo, nek ustrezen kompromis, da v bistvu lahko vsi živimo in vsi, ker smo vsi del narave, vsi izkoriščamo te naravne danosti, ki so nam dane. Zaključek bi samo par stvari še omenila, kje so zdaj te koraki naprej, ki nekako tudi sama pričakujem, da se bojo stvari, kako se bojo stvari v prihodnje zapeljale. Zdaj, Mednarodna unija za ohranjanje narave je že v bistvu leta 2012 si nekako zadala, da bi radi pripravili univerzalno deklaracijo o pravicah narave. In to je nekako ideja, ki je nekako zaenkrat še zelo v ozadju tega koncepta, ampak v bistvu smo nekako na tej stopnji, kot so bili mogoče pred parimi desetletji nazaj, če pa mislimo, ko so je pripravljeno univerzalno deklaracijo o človekovih pravicah, tudi takrat so se mogoče kakšne od teh konceptov in stvari, ki sem jih jaz danes povedala v povezavi z naravo, zdelo mogoče taki mogoče za lase privlečeni, pa se nam zdi to danes čisto popolnoma normalno
si ne predstavljamo življenja več brez teh pravic. Tako nekako, smo danes tudi na tej stopnji glede pravic narave. Pojavljajo se tudi druge pobude, kot v bistvu pobude univerzalnih deklaracij o pravicah matere narave, o pravicah rek, o pravicah oceanov, tega je vedno več, tudi več zanimanja je. Nujno pa je, in to so res te pomembni koraki naprej, je, da poiščemo in v bistvu podpiramo tiste skupine, tiste iniciative, ki bi rade ali preko zakonodajne poti ali preko političnih drugih sprememb na ravni države dosegle, da se podelijo določene pravice naravi, hkrati pa tudi, da začnemo razmišljati oziroma sprejemamo, in ste v tem mogoče tudi kaj več o tem brali, pa zasledili, ker je mogoče določeni ta vprašanja se v medijih danes že več pojavljajo, drugi ekocentrični pristopi, kot so recimo primer ekocida, zavarovanje oziroma zaščita pravice, podeljevanje pravic živalim. Pričakujem tudi, da bo vedno več sodišč ravnalo v tej smeri, da bo začelo podeljevati mogoče na tak bolj aktiven način naravi določene pravice, Torej poznamo te primere, ki sem jih omenila, ki bolj nekako prihajajo iz območja Latinske Amerike, ampak je verjetno tukaj seveda dovolj možnosti, da lahko podobno razmišljamo tudi v drugih delih sveta, Danes recimo se uporabljajo sodišča v primerih podnebnih tožb, torej v bistvu za zagotavljanje aktivnega ravnanja držav pri naslavljanju podnebnih sprememb skozi tožbe in skozi odločitve sodišč. Mogoče bo pa tudi v prihodnje tudi pravice narave del tega odločanja. Predvsem pa bi v bistvu poudarila, da je vse to tukaj ključno sodelovanje z lokalnimi skupnostmi. Pobudne, torej da v bistvu nekako je ogromno že danes nekih pobud lokalnih skupnosti in te so v bistvu tiste ključne za razvoj tega koncepta, tudi vsi ti primeri, ki sem jih nekako danes predstavila, so vezani na to, da so se nekaj lokalne skupnosti, avtohtona ljudstva zbrala in v bistvu želela, v bistvu nekako skrbela, se borila za to, da bi se elementom narave dale določene pravice. Nekje več kot 450 je takih iniciativ danes poznanih, 29 državah in pričakujemo, da bo tega vedno več. Tudi Združeni narodi, kot zanimivost, so že leta 2009 sprejeli resolucijo Generalna skupščina o harmoniji za naravo, ki nekako v bistvu podlaga te ideje, da smo v bistvu vsi del narave, vsi živimo v harmoniji z naravo in da je treba najti potem tudi pravne poti za zagotavljanje te harmonije. Zaključila bom pa samo z eno tako zgodbico oziroma otroško pravljico, ena iz mojih priljubih pravljic, ki pa se mi zdi, da veliko pove ravno o današnji temi in tudi o tem, da se moramo vsi skupaj boriti za to, da ohranjamo naš planet v čim boljšem stanju, ne samo za nas, tudi za bodoče generacije. Tako da hvala, pa z veseljem odgovorim še na kakšno vprašanje. Hvala lepa, Maša, za to predstavitev, ki je bila spet zelo poučna. V bistvu se nam je nabralo že kar precej vprašanj v našem chatu. Tako da vmes se nam je pridružila še Polona Zabret, naša sovodja interesne skupine Trajnostni razvoj. Živijo, Polona. Tako da, ja, če želite, lahko že začnem. V bistvu je imel Marko eno vprašanje za gospod Cerar, in sicer kako spremeniti 69. člen Zakona o vodah, glede na to, da je zaradi njega kar nekaj vodovarstvenih uredb trenutno v neskladju. Tako da, to je prvo vprašanje, pa mogoče gremo kar vsakega posebej, pa potem
Ja, v bistvu zbornica je pripravila predlog spremembe zakona o vodah, kjer smo predlagali, da se bolj natančno definirajo nevarne snovi. Večina držav ima te nevarne snovi tudi registrirane v različnih bazah, na primer Nemčija, kjer se razlikujejo tudi glede na koncentracije in na dejanski vpliv na vode. Mislim, da nihče ne oporeka, da bi bil omejeni posegi v tistem najožjem vodovarstvenem pasu. Problem pa je, ker so ti pasovi zelo v širšem pomenu kar široki, ampak mislim, da že z določitvijo nevarnih snovi bi lahko že veliko razrešili. In v bistvu presojanje glede na stopnje tveganja, ki ga snov predstavlja, in glede na to, v katerem vodovarstvenem pasu se nahaja, ter povezava na IED uredbo, ki že tudi določa tako imenovana izhodiščna poročila, ki presojajo nevarne snovi glede na vpliv na tla in na podzemne vode. Hvala. Marko, kakšen komentar? Ne, se samo sprašujem, če mogoče ne, oziroma bi bilo dovolj, če bi se recimo 2. točka 69. člena opredelila na podoben način, kakor je v teh vodovarstvenih območjih, vodovarstvenih uredbah, da se na prvotnem, se pravi na enki, prepoveduje kakršnekoli te oziroma objekti, na dvojki, trojki se pa, kakor je v uredbah zapisano, da se recimo ob analizi tveganj izvedejo potem pa izravnalni ukrepi. Na mute ste. Gospa Cerar, Se strinjam. Ja. Potem, Marko, sem videla, da si še dodal en link v naš chat za en zanimiv članek na temo kritičnih surovin. Pa me zanima, kakšno je tvoje mnenje v bistvu pravice narave in pravice podnebja, kje se najde to ravnovesje, oziroma kje je še prostor za izboljšave? Se to je tisto vprašanje, ki sem tudi v predstavitvi omenil, ne, pač tukaj kje je ta pravica, mislim, kako to vrednotiti, jaz ne vem, to je beyond me, ampak se mi zdi, da pa je ključno vprašanje, glede na, ko govorimo o teh zelenem prehodu, doseganju ciljev Pariškega sporazuma, kaj to za sabo privleče, ne? Pač bistveno se tudi v članku je bolj konkretno opredeljen, ampak za posamezne surovine, litin, nikelj, kobalt, 10-kratno povečanje, to je samo ocena za zdaj. Realno, če bi hoteli dosegati cilje, pa recimo samo za nikelj, je potrebno 40-kratno povečanje količin na izhodiščno leto 2020. Ne, pa vemo, kaj je kopanje tega niklja povzročilo, kakšno okoljsko degradacijo, ampak to je samo ena surovina, imamo še vrsto drugih, ne? In pa seveda pa te družbene pa socialne posledice. Tako da iskanje tukaj nekega ravnovesja pravic narave pa podnebja bistveno težje vprašanje, kakor si pa lahko po mojem prizadevamo, ne? Mi imamo 60% Slovenije pokrite z gozdovi, 34% z temi Natura 2000 območji. Če bomo mi hoteli kupiti kakšne kritične surovine, če bomo hoteli umeščati hidroelektrarne v tele obnovljive vire, eni kompromisi bodo pač mogli biti sprejeti, ne? In to je tisto, kar se moramo pač vprašati, kaj smo pripravljeni sprejeti. To, da bomo pa rekli, rabimo elektrifikacijo vsega, že sam promet bi povzročil povpraševanje po teh elektriki in pa surovinah nekaj večkratnik, ne? Tako da zdaj pa smo pripravljeni to mogoče malo manj gozda imeti, malo kakšnega hrošča manj, pa ne pravim, da niso pomembni, da me ne bo to citiral, ne? Bistveno težje, ampak časa za neke preveč poglobljene razprave pa mislim, da nimamo več, oziroma smo itak tako že v zaostanku, tako da. Je pa mnenje Slovenije dokaj enotno, ne, se mi zdi na področju podnebnih sprememb, da smo precej aktivni. A mogoče lahko poveš, kakšne so praktične implikacije za Slovenijo na podlagi teh okvirov, oziroma, ki si jih predstavil, kaj je najbolj taka stvar, ki ti
ostane v spominu. Mislim, praktične implikacije, kot sem omenil, je bilo eno, imamo te zahteve vzpostaviti nacionalni raziskovalni program, raziskati tudi na podlagi tega tudi raziskati podpovršje. To pomeni dodatna sredstva, eno najprej za vzpostavitev tega programa in pa potem v vlaganje v raziskave. To so večletni procesi, pa tudi večmilijonski zneski in sam privatni sektor tega ne bo bil sposoben speljati, hkrati pa tudi država nima toliko sredstev, da je v okviru iz proračunov, da bi, zato sem prej omenil, se pravi, public-private partnerships bodo tukaj ključnega pomena. Začeti mora pa seveda država. Kaj pa kakšno? Ja, povej. To smo danes debatirali. Prvi korak bi bil neka, kakor so Slovaki naredili, naprimer neka pisarniška študija, ja, študija, papir, vemo, ampak ti moraš imeti, da postaviš okvir, kako bo izgledal program, kdo bo imel pristojnost, ta bo geološki zavod, kaj bo delal ministrstva, rabiš imeti en okvir. To je bil recimo tisti prvi korak, oni so dali 40,000, mi lahko verjetno nekaj takega, potem je pa treba znotraj proračunov najti pač ta sredstva. Danska je dala 400,000 na letni ravni, Švedska 4 milijone, za našo ceno neka evropska sredstva, po mojem, ni mogoče, ampak zdaj to je pa cilj, ko bi rekel, politike, da se dvigne to na neko višjo raven. Realno mi ne bomo imeli nekih rudnikov, litija, kobalta, pa sem že rekel, boksita, pa tega v nekih količinah mogoče, ampak se pravi, glede na to, da imamo Natura 2000, gosto poseljenost, odpiranje nekih novih rudnikov, težko vidim, da bomo imeli nek merljiv učinek. Je pa to naloga, ki je Evropa rekla, da morajo vse države članice narediti in to moramo pač mi narediti. In če bojo študije pokazale, da je izvedljivo, da se splača ekonomsko, okoljsko in družbeno, pa bomo mogli iti v to. Kaj pa mogoče kakšno sodelovanje s sosednjimi državami članicami? Ja, to sigurno. Se tudi nahajališča so dobro zanimivo, mislim, da kakšne od tega mape, kje so ta nahajališča posameznih rudnin. Recimo ene parih je na meji z Avstrijo, tako da tukaj, pač to so Avstrijci odkrili, tako da tukaj neke čezmejne povezave itak so smiselne, in povezavi s to CRMA-jem, ki spodbuja te čezmejne projekte, tako da če se najdejo projekti za čezmejno izkoriščanje določenega elementa, bojo pa tudi tukaj na voljo mogoče kakšna dodatna sredstva iz kakšnega sklada v prihodnje. Ampak nekje moraš načeti. Zato smo pa pač sedeli danes in Ministrstvo za gospodarstvo, naravni viri, izobraževanje oziroma za znanost, ker tukaj tako bolj oblikuješ te projekte ali to iz Horizona ali kakšnega drugega mehanizma, da potem lahko dobiš dodatna sredstva, brez katerih pa vemo, da nam ne bomo mogli tega izvesti. Pa javno-zasebno partnerstvo si rekel, da so tudi najbolj pomembne. Privatni sektor rabi predvidljivo okolje, da bo vstopil noter v taka partnerstva. To je pač naloga politike, da to ustvari. V redu, najlepša hvala za vaše odgovore. A je še kdo od udeležencev, ki bi imel kakšno vprašanje, lepo vabljeni, da zastavite. Lahko v chat, lahko pa se unmutate pa vprašate. Sicer imam pa jaz tudi eno vprašanje za Mašo. In sicer kako zagotoviti sredstva za skrbništvo, za pravice narave, da ne bi prišlo nekako do konflikta interesov, ker avtomatsko kdor bi nekako financiral to vrstno skrbništvo, bi pač imel neke interese pri takem zastopanju. Ja, hvala za to vprašanje, ki je res odlično in v bistvu eno vprašanje, do katerega se zaenkrat še veliko ne govori. Edini tak primer, kjer je v bistvu bilo res financiranje izpostavljeno in je tudi posebej določeno oziroma dogovorjeno v zakonodaji, je primer Nove Zelandije, kjer je prav posebej v bistvu določeno, da je država tista, ki ima dolžnost zagotoviti financiranje za delovanje teh skrbniških skladov oziroma teh skrbnikov, te skrbniške komisije, ampak je tudi posebej določeno, kako se ta komisija sestavlja, kdo je lahko član. Tako da v bistvu zaenkrat je nekako usmeritev v to, da je, oziroma tudi ta primer, kako bi rekla, Španije, sicer financiranje ni omenjeno, je pa v bistvu določeno to, kdo točno so lahko člani tega
te komisije, skrbniške komisije, tako da je v bistvu iz tega vidika gre nekako trend v ta model, kjer se točno definira, kdo so, in ne v bistvu ta splošen model, kjer se dejansko prepusti komurkoli, da je lahko skrbnik, ne? Ker ravno zaradi tega, ker se potem lahko pojavi tukaj ogromno nekih interesov, tudi vprašanje denarja odzadaj, nekih prikritih interesov, ne? In da se nekako skušamo temu izogniti, gremo v te komisije, ne? In tudi prav ta primer, recimo španski, je v bistvu so člani te komisije tako predstavniki lokalne skupnosti kot predstavniki lokalnih oblasti. Potem je pa poleg tega oblikovan še strokovni znanstveni odbor, ki potem sodeluje skupaj z tem skrbniškim odborom, z temi strokovnim znanjem in nasveti in predlogi, in je v bistvu vzpostavljen tak sistem sodelovanja različnih akterjev, ker se mi zdi v bistvu neka najboljša varianta tudi do zdaj, potem za naprej, za druge primere, ne, da se ravno temu konfliktu interesov izognemo. Ja, mogoče res nek tak ekvivalent sistemu uteži in ravnovesja, ne, da bi v bistvu nekako uravnovesili interese za tem. Kaj bi pa rekla, da je recimo, da so države Latinske Amerike toliko dejavne na tem področju v primerjavi mogoče z bolj, ne vem, evropskimi državami? Ja, to smo se tudi že veliko pogovarjali o tem z kolegi in v bistvu razlog je zelo preprost, ne. V teh državah je še vedno ogromno nekih avtohtonih ljudstev, ki dejansko živijo zelo povezano z naravo, ne, ki v bistvu vidijo naravo že sami v svoji kulturi kot nek subjekt. Nekdo, ki ima neke pravice, je tudi, kot rečeno, ne, naslavljajo kot mati narava, ne, imajo v bistvu tudi take človeška imena za njih, ne, in te so tisti, ki so v bistvu spodbujali, ne, iz tega v bistvu izhaja ta ideja, ne, spodbujanja. Je v bistvu narava je nekdo izmed nas, ne, zato je v bistvu kažemo, oziroma se nekako izhaja iz tega, da je v teh državah več tega, ampak kot rečeno, ne, to se zdaj spreminja. Imam tudi kolegico, ki v bistvu raziskuje in ugotavlja povezanost v bistvu teh poganstva z temi idejami v Evropi, a ne, kako bi v bistvu lahko na podlagi tega poiskali neke načine, kako bi tudi v Evropi lahko, ne, določenim delom narave podelili te pravice, no. Se pravi, vedno tudi nekako ideološko in etično pogojeno. Absolutno, absolutno, vsaj te prvi začetki, ne. Kaj bo pa to naprej prišlo, ne, če bo zdaj res, ne vem kdaj, prišlo do kakšne univerzalne deklaracije o pravicah narave, potem pa v bistvu že preidemo vse te okvire, a ne. Tu smo še dosti daleč verjetno v tem razvoju. Jaz bi rekla, da zelo, zelo daleč. A ima še kdo mogoče od poslušalcev kakšno vprašanje? Imate zdaj odlično priložnost, da vprašate naše strokovnjake. Timotej mogoče? Če smem jaz, če me slišite? Ja, seveda. Bom zelo kratka, zelo na hitro. Najprej bi se najlepše zahvalila, sem Tamara, najlepše bi se zahvalila vsem predavateljem za odlično, zelo profesionalno in zelo zanimiva predavanja. Hvala lepa vsem trem govorcem. Moje vprašanje mogoče bolj na generalni ravni, ne toliko v detajle, bi bilo zdaj, ker se dejansko ves čas pojavlja ta tenzija, konflikt med varstvom okolja pa med interesi gospodarstva, kako loviti to ravnotežje. Verjetno slišali smo veliko možnih rešitev na to temo, pa bi ne vem, vseeno govorce ali pa kdor meni, da ima mogoče kakšne konkretne rešitve oziroma način lovljenja tega balansa med to tenzijo, torej interesom gospodarstva po rečemo konkurenčnosti pa pri interesih varovanja okolja. Hvala. Lahko tudi, ker jaz na kakšnem konkretnem primeru imamo glih na to temo zdaj eno odprto vprašanje, pa jutri sestanek.
ne nanaša se na toliko na koriščenje oziroma odkopanje teh kritičnih mineralnih surovin, ampak bolj na tole, oziroma dobro, surovine kot take. Imamo naše ministrstvo pokriva tudi odkopavanje raznih tega gramoza, peskokopov, pa teh, kaj so že rudarskih prostorov. V glavnem pridobivanje plinca in tako naprej. Teh koncesionarjev oziroma pridobivalnih prostorov je cirka 150 v državi. Če verjetno se peljete kdaj po avtocesti, vidite ogromne odkope znotraj kakšnih telih hribov. In tukaj je velik konflikt, se mi zdi, ker potrebe po peskih oziroma in teh surovinah tudi v luči obnove po poplavah bo zmer večje, ne. Če hočemo biti samozadostni, če ne ga bomo pač mogli uvažati. V enem primeru oziroma kar v nekaj primerih, ko recimo nekdo ne dobi v pravem času dovoljenj, bo kar naprej nadaljeval, pa se bom že potem pol za nazaj saniral, ne. Pa dobil dovoljenja, pa nekdo mi je naredil usluge in tako naprej in bom pol za nazaj rešil, no. In to je zelo problematično, zaradi tega, ker je pač, se pravi, vpliv na okolje, vizualno tudi in pa tudi posledično potem pol, če so kakšni vodotoki tam. V enem primeru imamo tudi območje Natura, kjer je šlo podjetje že čez oziroma v to območje in je pač ta konflikt in tukaj ključne rešitve so eno, okrepiti inšpekcijo, inšpektorat. Trenutno na področju rudarstva mislim, da so samo 3 inšpektorji za celo Slovenijo, prej sem omenil koncesionarjev 150. Eno, drugo je pa tudi operativno, optimizirati, bom tako rekel, postopke izdaje teh dovoljenj na ministrstvih, ker to bo potem zmanjšalo tudi razne potrebe po teh nastajanju konfliktnih situacij, ne. Tako da to nekako s tem zmanjšaš, nikogar pa ne boš izničil in to ti tudi ne sme biti cilj, ker če boš probal zregulirati stvari v nulo, kar pri nas v Sloveniji smo zelo nagnjeni k temu, bomo naredili okolje prvič nepredvidljivo, drugič bomo zbirokratizirali stvari do te mere, da bojo ratali zaostanki, in ko bojo ratali zaostanki, bojo ratali večja potreba po poseganju oziroma povečanju konfliktov z okoljem in potem si skozi v tem ciklu, ne. Tako da inšpektorat pa optimizacija postopkov. Super, hvala lepa. Mogoče, če jaz še dodam eno stvar, ki se mi zdi, da je mogoče zelo pomembna pri vsej tej stvari, je tudi vseeno zmanjšanje porabe pa potrošnje, ne. Torej, da začnemo v te načine razmišljati, da se seveda vsemu se ne moramo popolnoma izogniti, a ne, ampak pri veliko stvareh, a ne, še vedno se pokažejo, ne, pretirana potrošnja, pretirana poraba, tako da če se tukaj, ne, naredijo, ne vem, jaz bi rekla neke analize, ker se, ne, te meje, kar je res nujno potrebnega in kar je pač potem že odveč, naredijo, da bi se tukaj tudi po moje veliko dalo, pa vseeno ne smemo pozabiti na te naše planetarne meje, ne. Ja, mi nekako živimo vnaprej, koliko daleč pa, bomo pa lahko še šli, a ne, ko bojo začela se nam narava nas kaznovati, ne, z različnimi naravnimi nesrečami, ko bo pa spet, a ne, se pa v bistvu pridemo potem v neki tak začaran krog, a ne, potem je pa spet poraba, potrošnja velika, ne, v bistvu za sanacijo vsega tega in ne, v bistvu se vrtimo naprej in se to samo nadaljuje in se to samo stopnjuje. Seveda to niso zelo enostavni odgovori, enostavne rešitve, ampak nekako moramo imeti to vedno vseeno nekje v ozadju, vsaj bi rekla nekje v ozadju v mislih, a ne, da so tukaj neke meje, do kje lahko gremo. Dobro, ima še kdo kakšno zadnjo priložnost za kakšno vprašanje, kakšen komentar, odziv? Ne? V redu. Potem pa upam, da ste vsi izkoristili priložnost, ki je bila na voljo. Najlepše bi se v imenu vseh organizatorjev in društva Vtis zahvalila vsem 3 govorcem. Najlepša hvala, da ste si vzeli čas in res na strokoven način predstavili svoje tematike. Hvala tudi vsem poslušalcem, vsem, ki ste zastavili vprašanja
in si torej skupaj z nami vzeli čas in se izobrazili in izvedeli marsikaj novega, o čemer sem res prepričana. Tako da še enkrat hvala in lep preostanek večera vsem skupaj.